Spoštovane gospe, dragi gospodje, lepo pozdravljeni v dobri družbi. Pogovarjali se bomo, med drugim seveda, tudi o javnem zdravju. Kaj pravzaprav je javno zdravje? Zagotovo smo vsi že slišali, pa vendar, ali si kdo zamisli, kako pomembno je pravzaprav? Kako pomembno je postavljati in ustvarjati pogoje, v katerih lahko delujejo tudi tisti zdravniki, ki nam vsakodnevno lajšajo tegobe in težave. Danes gostimo direktorja Nacionalnega inštituta za javno zdravje, primarija profesorja doktorja Ivana Eržena, ki je sicer zdravnik, doktor medicine, specialist za epidemiologijo in specialist za javno zdravje. Pozdravljeni, profesor Eržen. Dobar dan. Pozdrav gledalkam in gledalcem. Poglejte, toliko pravzaprav imate nazivov spredaj, tisti zadaj, se mi ne zdijo tako zelo pomembni. Pravzaprav se vse življenje izobražujete, vse življenje nadgrajujete tisto, kar ste verjetno kot najstnik se odločili, da boste študirali, namreč medicino. Ja, v bistvu je to drži, da pravzaprav celo življenje se že učim in se včasih, tudi ko sem skupaj študenti, čudim, kako še na tem začetku njihove življenjske poti nimajo prave volje, da bi se kaj novega naučili. Jaz moram reči, da ja, sem bil vedno radoveden, vedoželjen in mi ni bilo nikoli težko si vzeti časa za to, da se kaj naučim, ker se mi je zdelo, da to gradi mene in da mi pomaga pri mojem delu. Skratka, predstavlja mi veliko zadovoljstvo to in zato mi to učenje ni predstavljalo nikoli težave. Je pa res seveda, da včasih v nekih trenutkih pa trpi potem tudi tvoje zasebno življenje, ker moraš pač določen čas nameniti temu, da se izobražuješ sproti in stalno, tako da treba na nek način najdete na pravo mero. V zadnjem času lahko rečem, da mi grejo stvari, tudi kar se učenje tiče, hitreje od rok. To je ena lastnost starejših ljudi. Torej, glede na to, kaj vse sem se že tekom življenja naučil in kar sem izkusil, lažje povežem recimo v nek smisel, v neko celoto in hitreje dojamem stvari, ki sem jih mogoče na enem časih zelo dolgo časa porabil, da sem se nekaj naučil, da sem razumel. Danes to kar samo pade. Tako da je pa res, da se pa na drugi strani pa težko naučim kaj na pamet. To sem imel že prej težave in v zadnjem času imam pa tega še več. Ne. Tako da je to sem čist tipičen tisti, ki prihaja v določena leta, ne. Torej, zrela leta. Ja. Poglejte, profesor Eržen, še vedno bova ostala malo okrog tega vašega. Namreč malo je ljudi, ki bi dosegli toliko akademskih nazivov, kot jih imate vi. Na začetku je primarij. Kaj pravzaprav to pomeni? Marsikdo seveda vemo. To so posebni zdravniki, ki so nekaj dosegli, pa vendar, zdaj je priložnost, da v parih besedah. V bistvu je primarij, to je naziv, ki ga podeli minister, ne? In sicer tistim strokovnjakom, ki se dokažejo ne samo na strokovnem področju, ampak tudi na družbenem področju in na društvenem področju. In to, zato sem jaz kar ponosen tudi na ta naziv, kajti to pokaže, da ni zdaj samo stroka tisto, ampak da mi je pomembno tudi delo v skupini strokovnjakov, torej našem društvu, in da je pomembno tudi tisto delo, ki ga na nek način opraviš v okolju, v katerem si. Tako da to je en tak, bi rekel, ja, saj za mene se mi zdi en tak zelo lep naziv in ga rad napišem. Je pa resno, da mogoče v preteklosti ni bilo temu toliko pozornosti namenjenega, tako da nekateri kolegi, ki bi prav gotovo si zaslužili, da bi imeli tak naziv na nek način ali ne aplicirajo, ne zaprosijo za njega ali pa jim morda to ni tako pomembno. No, do vašega pedagoškega dela se bova potem kasneje še enkrat vrnila, povedala malo več, pa vendar tu imamo spet naziv profesor. Ja, jaz sem redni profesor za področje javnega zdravja na medicinski fakulteti v Ljubljani, torej na Univerzi v Ljubljani. Ja, to je pa tudi recimo bila moja na nek način želja, niti ne zdaj, da dosežem pač naziv rednega profesorja, ampak predvsem to, da učim. Ne. To mi je bilo pomembno in zato, da lahko učiš tudi na fakultetnem nivoju, na tretji stopni,
moraš v Sloveniji imeti naziv najmanj docent. Ne? Tako da takrat, ko sem zaključil z doktoratom, sem se potrudil, da sem pač upravil tudi vse ostale pogoje, tako da sem bil izvoljen za docenta in seveda to mi je na nek način odprlo pot, da sem delal tisto, kar zelo rad počnem. Torej učim ljudi, ne? To zelo rad počnem. In zdaj doktorat. To vam je verjetno vzelo tudi veliko časa. Ja, ampak veste, to je na nek način, kot rečeno, človek je radoveden, rad bi nekaj raziskal. Jaz sem se ukvarjal predvsem z področjem okolja, vpliv dejavnikov fizičnega okolja na zdravje. In v tej smeri je bila tudi moja doktorska dizertacija, kjer sem preverjal, ali živila, ki jih užijemo pri nas v Sloveniji, v povprečju, torej seveda žal pač to so samo povprečja, to je na področju javnega zdravja in na področju raziskovanja na tem področju bistveno. Ali so ta živila do te mere obremenjene z nekaterimi toksičnimi snovmi, da bi lahko pričakovali kakšne posledice na zdravju. Ne, to je bila recimo moja tema. Ja, to pač nekako zraven pade, veste, to moraš pač pol, pa še doktorat narediš na vse to. Pa ga pa še kar mimo grede. No. Veste, to rasteš. Ja. Mislim, jaz, ko sem takrat kot mlad o tem razmišljal, jaz nisem imel teh karjernih recimo ambicij. Ne? Pač, ampak potem življenje se, je prineslo. Ne? Življenje prineslo, znajdeš se v neki situaciji in ja, potem pač porabiš na več načinov. Poglejte, in če zdaj le pogledate, se vam zdi, da je bilo vredno vse to? Vredno truda, vredno vsega dela, vredno, pravzaprav na nek način ste si najbrž prikrajšali tudi tisti svoj prosti čas zaradi tega. Ja, seveda prosti čas tudi, no, ampak jaz moram reči, da imam to srečo, no, da tisto, kar delam, mi je v resnici veliko veselje, me izpolnjuje in to mi je hkrati tudi hobi. Nimam v bistvu, lejte, ne glede na to, včasih res delam veliko preveč ur, mi to v resnici ne predstavlja breme, jaz to rad opravim in z tega vidika ne obžalujem pravzaprav ničesar. No. Tako da mogoče bi kakšne stvari lahko hitreje, ali pa, ampak tudi ne, ker človek mora iti pa skozi nek proces in skozi ta proces se potem gradiš, oblikuješ in ne, nič mi ni žal za to pot, ki jo imam za seboj, ker na nek način mi omogoča, da delam tisto, kar rad delam, dobro in v dobrobit pač skupnosti, to, kar mi je pomembno. Profesor Eržen, zdaj sledi eno od tistih treh vprašanj. Saj sem vam jih povedala, predno sva se, takrat, ko sva se dogovarjala za tole oddajo. Namreč nekaj me zanima. Poglejte, nazivov je spredaj veliko pred imenom, pa nazivov je veliko tudi za imenom. Kje pa je prostor za Ivana Eržena? Kdo ste, Ivan Eržen? Ja, smola je, ker si jaz teh vprašanj nisem napisal, ne, da bi v bistvu malce razmislil v tej smeri. Ne vem, jaz težko rečem, jaz bi rekel, da ja, imam pač različne vloge in različne osebnosti, ali kako bi rekel, različne klobuke. Kar bi rad, recimo drugi v meni vidijo, je, da vidijo v bistvu v meni, ne vem, mentorja, zagovornika, učitelja, to mi je recimo zelo pomembno. Zdaj seveda to pač je vse nekako vezano tudi na moje delo, ampak jaz tu ne morem ločiti zdaj med delom in mojo osebnostjo. Jaz bi rekel, da najraje bi, no, da nekako ljudje prepoznajo v meni tisto, kar jaz pač mislim, da sem. Ne? Torej, to je, da sem tukaj v tem življenju zato, da pomagam vzpostavljati neke pogoje v okolju, v družbi, ki dolgoročno pomenijo potem eno spremembo na bolje. Ne? Za številne posameznike in pa seveda tudi skupnost v tem širšem smislu. Jaz sem tako si na nek način zamislil svoje delovanje in v tem smislu, to so tudi recimo nekako moji okviri, etični okviri mojega delovanja so pač vezani na to, se pravi, koliko dobrobiti lahko doprinesem tej skupnosti.
Zdaj seveda, to je moja želja, da bi me ljudje tako videli. Jaz verjamem, da me številni vidijo tudi čisto drugače, mogoče kot enega strogega, pa upam, da kljub temu pravičnega vodjo, ne? Se pravi, bolj bi rad, da bi me videli kot vodjo, kot pa šefa, ne? Skratka, zaradi tega, ker osebno verjamem, da enostavno, če želimo stvari izboljšati, spremeniti na boljše, da moramo se trajnostno naravnati, se pravi, da moramo gledati nekaj, kar bo obstalo, ne nekaj, kar je od danes do jutri. Vse včasih, recimo, s kakšno, ne vem, boljezno besedo ali tako na silo tudi, recimo, kaj dosežeš, ne? Ampak jaz to ne verjamem. Verjetno tudi zato, ker osebno nisem prav dober pri sodelovanju v konfliktih, takih recimo medosebnih. Ne? Tu se ne znajdem dobro, nisem uspešen. Ne? Tako da, mogoče to je eden od razlogov. Da se moraš ognem. Ja, da se moraš ognem, ne? In da je to v bistvu ena racionalizacija. In jaz sem sam sebe prepričal in v resnici verjamem tako in se mi je tudi veliko krat pokazalo v življenju, da je še najbolje poskusiti z enim dialogom, da ugotovimo, kakšne so potrebe, kakšne so interesi, kakšno je dojemanje recimo vseh, ki so na nek način upleteni, ker v glavnem je moja izkušnja taka, no, da so ljudje dobro namerni, da želijo dobro. Ne? In da je pomankanje pravzaprav tega časa, da bi se razumeli ali pa da bi si ga vzeli za to, da bi se razumeli, kaj želimo. In če to poskusimo narediti v enem takem kulturnem dialogu, ima to veliko večjo možnost, da uspe, se lahko, da v končni fazi tudi ne pridemo skupaj. Vse to, mislim, gledajte, se to dogaja. Interesi so pač lahko tako različni, da jih ne moreš zbližati. Ampak ja, gremo na razen kot neke kulturne osebe. Mislim, veste, to mi je, ker vse te grde besede, ki jih včasih v teh, bi rekel, dvobojih besednih slišiš, to ostane. Mislim, to, saj jaz, pri meni to ostane, jaz to ne morem pozabiti, veste. Mislim, sej, pač ne greš v zamero kuhati ali karkoli, ampak pozabiš pa tudi ne, ne. In tako da, ja, in ker mene to moti, ne, se mislim, da bi to druge motilo, če bi jaz se do njih tako obnašal in kot rečeno, spoh nisem dober v tem, tako da je to verjetno glavni razlog. Ne. Poglejte, mogoče je pa to tudi, da imate boljši mir v hiši, manj konfliktov in manj težav. Ja, jaz ne vem, jaz mislim, da se uspemo, no, gledajte, na nek način dogovoriti, jaz tudi moram reči, jaz imam zelo veliko dobrih sodelavcev, odličnih sodelavcev, ki imajo seveda tudi svoje potrebe in svoje pričakovanja in svoje težave, ali v povezavi z delom, včasih tudi na zasebni ravni. In kolikor smo pač v teh medsebojnih odnosih skušali te stvari reševati, zmeraj se mi je pokazalo, da je recimo en tak umirjen pristop pripeljal potem do njih dobrih rezultatov. A veste? Tako da, ne vem, jaz mislim, da imam prav, no. Tako da. Glejte, iz Celja se vozite v Ljubljano. Meni ste rekli, ko sva se dobila, da ste ob 6 zjutraj že v Ljubljani. Ja. Ob 6 zjutraj se jaz v postli v krog obrnem. Ja. Mislim, prav zaprepadena sem bila. Kako dejansko zmorete tako zgodaj vstajati in biti aktiven? To nimam nobenih zaslug. To je pač biologija taka. A veste, jaz, ko se zbudim, se zbudim. To so hormoni, se delujejo, prebudijo telo in telo je pač pripravljeno na akcijo. Tako da, ne, jaz nemam to nobenih težav, to od zmeraj tako bilo in brez problema ostanem zjutraj. Tudi moram reči, da mi je jutro najlepši del dneva, ne, nekako se veselim vsega, kaj se bo zgodilo, poln pričakovanja, ampak to je bolj povezano tudi z mojo osebnostjo ali pa osebnostno naravnanostjo. Moram ostati, ne. Žena včasih tudi je slabe volje, ne, ko se nekako ne morem obdržati. Tako da edino, recimo, ko sva na dopustu, pa to takrat pol, ja,
počakam, da sva oba potem pripravljena, da ostaneva. Tako da. Ne, drugače pa je to. Preveč imam te, bi rekel, želje, da vidim, kaj se bo zgodilo, da bi lahko ležal. In tudi takoj ostanem. Se pravi, ko se zbudim, se ostanem in potem pač se pripravim in grem v Ljubljano. Zjutraj ni prometa, ne, tako da tudi hitreje potujem. Da je tudi lažje, hitreje prišli. Glejte, zanimivo je, pravzaprav živite na Štajerskem že dolga, dolga, dolga leta. Po drugi strani izhajate iz Idrije. Kako ste prišli na Štajersko? Ja, to je pa ljubezen. Ne? Ljubezen vleče kamorkoli. To pa je hudo. Ja, jaz nisem imel kakšnih pravih izkušenj s Štajersko. Mislim, da sem v otroštvu enkrat, da smo šli z družino, ker je mama imela neke sorodnike na Pohorju. In to je bila po moje edina izkušnja, da sem jaz šel čez Trojane. Tako da, ko sem šel potem prvič k ženi domov na obisk, to je bilo pa res tako daleč, je bilo še to takrat, ko so še avtobusi vozili po stari cesti. In jaz sem bil presenečen, kakšni lepi kraji so to, koliko ravnine, ne? Koliko tudi bogatstva, ker Idrija je, kakorkoli je, že veliko dajala, takrat še Avstro-Ogrski, pa tudi kasneje v bivši Jugoslaviji, pa Italijanom in tako naprej. Vsi so si vzeli svoj delež, ampak ja, za ljudi, ki smo tam živeli, pa ni bilo prav veliko. Ne? Tako so to bolj revni kraji bili, ne? In seveda potem, ko priješ v deželo hmelja in pač cvetočega kmetijstva, vidiš, da so tudi, je to drug svet. Pa še, kar me zelo takrat fasciniralo, je to, da sem videl tam, da tudi rasejo breskve in marelice. In to je bilo za mene, ja, mi smo bili navajeni samo na jabolka in sem in tja kakšno hruško. To je pač zraslo v Idriji, ker je pač poletje precej kratko. Iz kakšne družine izhajate? Iz Idrije, mislim, to primarne družine? Ja, zdaj, tako, moj oče je bil, je delal v rudniku, no. Moram reči, da je pač, da je, kaj je imel kakšen poklic, ne vem, ker moja starša sta oba ja, bila precej že v letih, ko sta se našla in to je bilo pač ravno obdobje vojne, oče je takrat zbežal iz Italije v Jugoslavijo in se je pač ni bilo pol tudi nepriložnosti, kakorkoli že. Ja, ko smo pač bili skupaj, on je takrat že bil upokojen, ne, zato tudi ne vem natančno, če je imel kakšen poklic ali ne. Ampak mislim, da ni imel posebnega poklica, enostavno je delal v rudniku in ne v jami, ampak v bistvu pri odpravi rudarjev v rudnik. Mama je bila pa gospodinja, torej je bila doma, tako kot je bilo takrat običaj za ženske v Idriji. In kdaj je zrasla želja, da boste zdravnik? Ja, jaz mislim, da sem v kakšnem tretjem letniku gimnazije. Ne vem, kaj je takrat me obšlo in zakaj, to bi težko zdaj definiral. Se ne spomnim, ampak ja, bilo je pa zelo močno in jaz moram reči, da jaz nisem imel nobene druge opcije, ne, nobene druge variante, torej takrat so bili še spremni izpiti, če ne bi upravo spremnega izpita, nisem imel, kaj bi šel sicer študirati, tako sem bil usmerjen v to, ampak ne v to, kar zdaj počnem, usmerjen sem bil v tako imenovano družinsko medicino, ne, to je pač tisto, kar sem poznal. Idrija ni neko svetovno središče, ne, in kar sem jaz pač poznal medicine, je bilo vezano vse na nek način na to. Sedaj imenujemo to družinsko medicino in to je bila moja želja, ja, da bi bil recimo zdravnik v splošni ambulanti, tako smo takrat rekli, zdaj pač je to družinska medicina. Ste razmišljali, da bi se vrnili nazaj v Idrijo po študiju? Ja, pol, pa vas ne. Je potem življenje presenetilo? Ne, veste, mi dva ženo sva sredi fakultete se pač spoznala in potem ne, žene ne bi, sva hodila rada tja, ne, ker še imam sestro tam, pa ja, ampak da bi pa živeli tam, nekako nisva nikoli razmišljala v tej smeri. Ne. Razmišljala sva, da bi v Ljubljani ostali, ampak ni bilo takrat tako enostavno s službo in stanovanjem in vse, to je toliko let nazaj, da je potem žena našla v Štorah službo, in nekako so se potem tam ustalili. Jaz sem že takrat delal sicer na takratnem
Univerzitetnem inštitutu za zdravstveno in socialno varstvo, to kar je v bistvu danes Nacionalni inštitut za javno zdravje. Aha, pa sva že pri tem, ne? Ja, tam sem začel, ne? In nekako mi je bilo, ja, vete, vožnja, ki je trajala takrat skoraj 2 ure v eno stran. Iz Celja v Ljubljano. Ja, je bila pol tem resno neko tist. Ampak to ste hodili še z avtobusom, z vlakom? Z vlakom. Najprej z vlakom, ko so bila še v Štorah doma, je pač bil vlak edina opcija. Potem pa z avtobusom. Ne. In to tudi nikoli ni svedel, kdaj boš domov prišel, ker se veste, zastoj, promet na cesti je bil tudi takrat velik. Ne tako kot danes, ne, sigurno ne. Tudi se mi zdaj so bili vozniki takrat malce bolj spretni, kot so danes. Ja, ampak vseeno je bila kakšna nesreča ali pa recimo v zimskih razmerah, spomnim se enkrat je bilo, ravno bi moral, žena je bila dežurna, žena je tudi zdravnica in dela pač kot družinska zdravnica in je bila dežurna, jaz bi pa moral otroka prevzeti, ne, hčerko, da bi jo čuval, ne, in ja, smo stali takrat 8 ur praktično, je trajala moja vožnja iz Ljubljane do Celja, ne, tako da je bilo kar velik takih, ja, dobro so to življenjske situacije, ampak smo se morali kar prilagajati, no, da smo preživeli ta čas, no, ja. To se pravi, da vas je ves čas nekako vleklo in gnalo in pripeljalo v javno zdravje. Ne, to sem pa jaz v bistvu, po moje, ker sem imel to izkušnjo še v času študija, ko sem delal eno raziskavo z področja onesnaženosti, mikrobiološke onesnaženosti zraka v šolah. Takrat sem se jaz v bistvu bolj srečal z tem področjem, ne? Se pravi s področjem javnega zdravja. Prej to nisem poznal. Ne? To nismo poznali. Čeprav smo imeli predmet na fakulteti. Še danes ampak, ne poznamo ja, več še, kot toliko. Ne, premalo. Ja. Moramo to biti veliko bolj aktivni, zato da pač povečamo prepoznavnost našega področja dela. In ja, sem takrat spoznal in ljudi, ki so takrat delali na področju javnega zdravja v Sloveniji in samo delo. In takrat sem pa potem videl, ne, da je pa le malo drugače, ali ti lahko zdaj pomagaš, ne vem, desetinam ljudi, stotinam, tisočem ljudem, ali pa samo enemu samemu. Ne? In to me je na nek način ja, me preusmerilo od te želje, da bi bil družinski zdravnik, v to, da se pač posvetim tem specializacijo oziroma delo na področju preventivne medicine, kot smo temu rekli še takrat, zdaj pač temu rečemo javno zdravje. In ja, in tudi moj mreže, ko sem se s kolegi pogovarjal, ne, ko so rekli, kje pa si ti, se veste, to se pač pogovarjal med seboj, pa sem rekel, a tam, ne, tako so bili kar malo razočarani, ne. Jaz pa ne, nikoli, čeprav nimaš tiste, kako ne rečem, hvaležnosti pacijentov, ne, ki včasih tudi kar dober dene, ne, ker če že ni plača, ne vem koliko, je pa mogoče ta medosebni kontakt, ki ga imaš in ko nekaj dobrega narediš za pacijenta, veliko krat tudi srečaš pač to zadovoljstvo in to naklonjenost in to pomaga številnim kolegom, no, da na nek način prebrodijo te stiske, v katerih se znajdejo pri svojem delu. Torej, jaz tega nimam, ne. Jasno, da nam pacijenti niso hvaležni zato, ker smo preprečili, da zbolijo. Pacijenti so hvaležni samo tistim, ki jih pozdravijo. Ne. Takrat, ko je že hudo. To je čisto normalno. Ne. Ja. Tako da, ampak ne potrebujem v bistvu take vrste zadovoljstva. Za nas je, recimo, za mene osebno je zadovoljstvo, če vidimo, da smo dosegli nek uspeh, da smo, ne vem, zmanjšali razširjenost kakšnih negativnih pojavov, negativnih dejavnikov, da smo dosegli, recimo, izboljšanje kazalnikov zdravja. To so v bistvu stvari, kjer vidimo, da smo dobro delali. Ne? In to, ta zavest, da si nekaj dobro naredil in da se potem to odraža tudi jasno kot pozitivno na zdravje prebivalstva, je popolnoma dovolj. Mislim, ne rabim ničesar drugega, da bi ta čisto osebna. Tako da nikoli nisem pogrešal ali pa nisem obžaloval te odločitve, da
nimamo pravka s pacijenti. Imamo pravka z ljudmi in včasih rečemo, da so vsi ljudje pacijenti. Itak jih zakon o zakon o pacijentovih pravicah, itak vse prebivalce Slovenije označuje kot pacijente, tako da je to vse skupaj pride. Zagotovo se čisto vsak znajde v trenutku, ko je pacijent. Prej ali slej, ne, prej ali, pa, slej. Ali pa čutiš, da bo še enkrat. Ja, ja. Kaj pa to? Specialist za epidemiologijo ste. Kaj pa lahko tu naredite? Je to tudi povezano s tem vašim delovanjem oziroma delom v javnem zdravju? Mm. Ali bi tu morda vendarle kot zdravnik lahko naredili več? Ja, seveda, pač to je epidemiologija, specializacija z področja epidemiologije, to je, mi smo se v glavnem takrat ukvarjali z ukrepi na področju nalezljivih bolezni. Ne, se pravi, specialisti, ki, zdravniki specialisti, ki imajo to specializacijo, se ukvarjajo v glavnem z nenalezljivimi boleznimi in tu seveda prideš kontakt s pacienti. Mi smo tudi v ambulanti delali in tako naprej. Tako da to izkušnjo imam, seveda. Smo pa potem v nekem obdobju, to je bilo za začetku tisočletja tega, vse te različne specializacije, bile še potem za socialno medicino in za higieno, smo na nek način povezali in oblikovali novo specializacijo, to je specializacija iz javnega zdravja. Zaradi tega, ker smo ugotovili, da tako nekako čas kaže, da je potrebno ta znanje in te veščine povezati med seboj, pa potem v okviru nadaljnega študija iti v to bolj specializirano dejavnost in tam napreduješ pač in delaš na tem svojem konkretnem področju ali na preprečevanju nalezljivih bolezni ali recimo na okoljski medicini, okoljskem zdravju. Odvisno pač, kam te tvoja ambicija, tvoje želje ali pa možnosti pripeljajo. Tako da epidemiologija je zdaj, bi lahko rekli, kot specializacija ne obstaja več, ne, je prenehala. So pa seveda kolegi, ki delajo izključno samo na tem področju, ne, in v Sloveniji lahko rečemo, da imamo to področje dobro razvito, da smo zelo recimo sposobni se odzivati na vse izzive v povezavi z nalezljivimi boleznimi, ki bremenijo ali pa pestijo prebivalstvo Slovenije in to je dobro. So pa seveda tudi take stvari, ki so še pred nami, recimo to, da prebivalci vedno bolj dvomijo v učinkovitost cepljenja kot enega najpomembnejših dosežkov v prejšnjem stoletju, ki je pripeljalo do tega, da imamo v resnici bistveno manj bolnikov z res hudimi boleznimi, ki so prizadevali najbolj otroke. Nasploh v Sloveniji pa praktično nimamo takih bolezni več, zahvaljujoč dobri precepljenosti prebivalstva. Se nam zdaj dogaja, ne, da zaradi tega, ker pač starši dvomijo v to in ne zaupajo več temu kot recimo učinkovitemu in varnemu ukrepu, da smo imeli zdaj pred kratkim celo bolnika, 5 let starega otroka, ki je zbolel za tetanusom, kar v Sloveniji res ni potrebno, zaradi tega, ker imamo praktično to cepljenje odlično vzpostavljeno. Ampak žal se starši pač niso presodili, da je to primeren ukrep, ga niso zaščitili in se je zgodilo to, kar nas res prizadene vse. Ker če pač otroci zbolijo, to nas zelo, zelo prizadene. Gotovo, vse po vrsti. Ja, ja. Povejte mi, kakšno vašo izkušnjo, profesor Eržen, tako, ki vam je ali bistveno spremenila življenje, ga obrnila v drugo smer, ali pa morda ste zaradi nje postali bolj modri? Težko rečem. Ja, cel kup jih je bilo takih. Ne? Ne vem, taka, da mi je bistveno spremenilo življenje, je bila to, kar sem že omenil. To, da sem takrat se odločil in se prijavil, da bom to raziskavo delal v času fakultete. Sem bil to tretji letnik, je taga. In to je na nek način zaznamovalo praktično celo moje življenje, kajti kot rečeno, prej bi mogoče še tudi psihiatrija bila tudi ena od opcij tekom študija, ne, ker smo to spoznavali, to področje in v Idri je tudi psihiatrična bolnišnica in na nek način imel tudi to možnost, da bi tudi tam ostal, ampak
Ko sem pa spoznal področje javnega zdravja, to je bila recimo samo ta odločitev, grem delati to Prešernovo nalogo ali ne, sem se pač odločil, da bom in jaz mislim, da je to nekako bilo najbolj ključno, ker je potem celo moje poklicno življenje in ne seveda samo poklicno, tudi druge stvari mi je spremenilo pač potek in vprašanje, no, kako bi bilo, če bi takrat tega ne naredil in zato se mi zdi, da recimo to, če gledam, res nekako najbolj korenita sprememba ali pa preokretnica v mojem življenju bila ravno to. Poglejte, bili ste študent, dobili Prešernovo nagrado. Kakšen je bil to občutek? To je vendarle neko priznanje javno, povedo na glas, ta se je bolj potrudil kot ostali, dosegal nekaj. Kaj pa vem, veste kaj, sem bil nekako že prej, ves čas nekako med tistimi, ki so se morali kar potruditi, no, da smo se pač uveljavili, ne, smo morali več vložiti v to. Zdaj lahko bi kaj rekel, zato ker tudi nisi preveč bister, pa si se moral bolj truditi. Ne vem, veste, to je, ne bi zdaj tudi mogel za nazaj ocenjevati, ampak dejstvo je, imam te izkušnje še iz gimnazije in tako naprej, da sem recimo moral veliko več pokazati za dobro oceno, kot pa mogoče eden, ki je imel zmeraj kakšne lepe ocene, skratka. Tako da sem bil malo borca ves čas, ne, in je to dobro delo, ne, zaradi tega, ker ja, če si navajen na borbo, ne, potem ja, ti ni problem, no, mislim, to brez problema narediš. Ne, in če te ne ubijete, ukrepi, ja, ne? Tako. Obilo vas ni, ne, še ste ne, tu. Ne. In sem za vse te izkušnje hvaležen, mislim, zdaj nazaj, ko gledam, da mi ni bilo nič prihranjenega in ja, ker tako kot ste rekli, to me je na nek način kalilo, ne, smejeno prijateljico, neko je rekla, ti si kus urod diamant, samo brusiti te še treba. Ne? In ja, življenje me je potem zelo bruslo, no? Tako da pač, zdaj ne vem, sem zdaj že kaj bolj svetleč, ali ne, ja, upam, da sem. No? Tako da, ja, jaz bi rekel, da je ta, ne vem, dobro, te nagrade, to niti ni bilo toliko pomembno. Bolj pomembno je bilo to, da sem jaz to delal, da sem se jaz s tem pristopom seznanil, da sem jaz to spoznal, a veste, to mi je več pustilo, kot pa to pač danes je jutarnje, no, se veste, to eni prvoščijo, drugi zavidejo, to ni tako pomembno. Najbolj je ta izkušnja, ki si jo v povezavi s tem imel, to je tisto, kar je v življenju pomembno, to je tisto, kar ostane tudi na nek način imaš potem za napot. Poglejte, po drugi strani ste dobili tudi priložnost delovati v politiki. Kaj pa je bilo tam pomembno? Na vse zadnje politika, zdravstvena politika oziroma politike ustvarjajo pogoje, da lahko potem recimo ta nadgradnja, pa če rečemo tudi osebni zdravniki, lažje in bolje delujejo v korist nas vseh. Ja, jaz sem pravzaprav imel kar dobre izkušnje s politiko na lokalnem nivoju. Ne, sem bil že prej na lokalnem nivoju nekako vključen v politiko, ampak vedno kot strokovnjak. Ne. To mi je bilo ves čas najpomembnejše. In tudi moji, recimo, dobri mentori so mi rekli, pazi, da boš ostal na strokovnem nivoju, kajti politik ne boš vedno in ko priješ nazaj, če boš recimo stroko pohodil, potem ti to zaznamuje praktično za celo življenje. Sem hvaležen recimo ministru, bivšemu ministru Volču, ki me je pač še posebej opozarjal na take stvari. Ja, glejte, to je res. Ne. Jaz sem pač kot strokovnjak, ki skrbi za boljše pogoje v okolju, videl priložnost, da v politiki ne, neposredno pomagamo in hitreje dosežemo spremembe. In lahko rečem, da smo v Celju, kjer sem pač v glavnem deloval tudi kot član izvršnega sveta, imeli zelo velike uspehe, zdaj koliko sem jaz lahko prispeval, ampak ja, jaz sem pač neposredno svojim kolegom tam v izvršnem svetu povedal, kaj bi bilo potrebno narediti za to, da bi bile stvari boljše, pa smo izboljšali kakovo zraka, pa pitno vodo. To so res ene taki uspehi, ki sem res ponosen, da smo jih dosegli v tem okolju. Ne? In se mi zdi, da je pač to delovanje v politiki pripomoglo k temu. Tako da, ko je mene potem minister Miklavčič poklical, če bi bil pripravljen v kabinetu njegovem sodelovati leta 2008, sploh nisem nič okleval. Se mi je zdelo, da
Ja, tudi zato, ker nisem bil zelo zadovoljen s tem, kar smo počeli. Ne. Se mi je zdelo, zdaj, če bom pa na ministrstvu, bom pa imel več priložnosti, več možnosti, da stvari, da so oblikujem, ne, da pač povem, kako bi bilo treba, ne, te pozitivne izkušnje, ko sem jih imel. V smislu, da so na državnem nivoju ravno take. Ja, lejte, tam gre veliko težje. Ne, tam gre veliko težje. Ne zaradi tega, ker na ministrstvo ja, je bilo podobno, zelo tak dober kolektiv in zelo veliko pozitivne energije in želje, da se stvari spremenijo. Ampak potem priješ pa v tisto, kaj bi rekel, veliko politiko, res, ampak res o narekovajih, ker jaz bi prej rekel, da je pritlehna, ne? Kjer v bistvu pa ti se pogajaš z različnimi temi deležniki in skušaš pač jih prepričati, ne? Da to, kar veš, to, kar vemo, to, kar smo pripravili, je dobro za ljudi, ne, kar bi nekako moral biti osnovni moto vseh nosilcev odločitev, ne, da delujejo v dobro ljudi. Ker če pa to pozabiš, pa res nimaš tam kaj delati. Ampak verjemite mi, jaz sem veliko krat imel to izkušnjo, da sem videl, da ali, ja, da je bilo predvsem pomembno, da bi bilo za njih dobro, osebno. Ne? Se pravi, ta osebni interes, osebna izkušnja, osebna naravnanost in so skušali v bistvu te osebne interese predstaviti potem tudi kot javni interes, ne? Brez kakšnih pravih argumentov za to. Mi smo, to lahko zdaj povem, leta 2009 v januarju že imeli pripravljen zakon o zdravstvenih dejavnosti. Se pravi, po 2 mesecih mandata, jaz sem takrat že potem prevzel položaj državnega sekretarja, ker pač kolega se ni odločil, da bi sploh začel. In smo takrat imeli že pripravljen zakon o zdravstveni dejavnosti, ki je na nek način temeljna podlaga pravzaprav organiziranosti zdravstvene dejavnosti. In naša namera je takrat bila, 2 zakona sta taka, ki sta res ključna, se pravi zakon o zdravstveni dejavnosti pa zakon o zdravstvenem varstvu in zdravstvenem zavarovanju, ki bi jih bilo potrebno popraviti, spremeniti, prilagoditi sodobnim trendom, potrebam to. Lejte, ker sem pač vodil večino teh pogajanj, ne, mi smo naredili več kot 20 verzij. Ampak z nobeno poslanci niso bili zadovoljni. Z nobeno. In potem zadeva z vodeni. Veste, mi smo upoštevali, ker kaj češ, mislim, poslanci sprejemajo zakone. Seveda. Nismo ga mi sprejeli. Mislim, se pravi, mi smo morali na nek način poslance, smo želeli poslance prepričati, da je to dobro, ne. Niso zaupali, ne, in seveda zdaj, če to zdaj vem, ne, takrat, ja, takrat človek je tudi malo naiv, ne, in si misli, se, če bom pa še ta stotič šel tja, bojo pa sprejeli, bojo pa razumeli, ne, ampak ne, žal ni šlo tako in pogledaj, pa naš mandat šel, pa potem je prišel še minister Marušič, pa nismo uspeli, pa še ostali. Skratka, tudi sedaj, ko gledam ministrico Kolar Celarčevo, imam občutek, se ne poznam podrobno, ne, ampak imam občutek, da ima podobne težave, ne, da je v bistvu, ker zdravstvo je pač en sistem, kjer imamo vsi svoje interese in to je treba pač enkrat tudi povedati in ti interesi so legitimni, to ni nič narobe, če ima zdravstven delavc interes po večji plači, če imam jaz kot recimo plačnik dajatev interes po čim nižjih dajatvah, če imam jaz kot pacient željo, da prijem takoj na vas, to je vse legitimno, to ni nič narobe s tem. Ne? Ampak, ker to ne gre, to so pač stvari, ki so med seboj v popolnem nasprotju, moramo poiskati en konsens, ki bo na nek način omogočal, da vsi v določeni meri te interese zadovoljimo. In ta zrelost mi manjka. Veste, ta zrel odnos do tega, da bi razumeli v redu, mi imamo zdaj tako situacijo, vemo, kaj nas čaka, vemo, kam želimo približno priti, dajmo v bistvu vsak malo nazaj stopiti, zato da bomo lahko kam naprej prišli skupaj. In te volje na nek način ne prepoznam. Ne, jo ne srečam in dokler ne bodo spoznali tisti, ki odločajo, da je njihova naloga, da stvari odločijo,
Ne samo odločajo, to ni nič. In se dogovarjajo. In se dogovarjajo. Treba tudi odločiti se. In tudi s tveganjem, da kakšna stvar ne bo v redu, veste, to se ti tudi lahko zgodi. Če ti odločaš, ne, potem se ti lahko zgodi, da kdaj tudi kaj nisi dobro premislil in se pokaže, da ta odločitev ni bila dobra. Ampak to ne pomeni, se jo lahko spremenimo potem, če se pokaže. Ti moraš spremljati, kakšen učinek ima tvoja odločitev. Ne? In če vidiš, da ne gre v pravo smer, rečeš v redu, pa bomo pač malo spremeniti, kot če avto voziš. Ne? Se ne moreš sam reči, ja, zdaj pa tako postavil, pa kar bo pa bo. Ne, skozi prilagajaš. Ne? In, jaz bi rekel, no, da pogrešam predvsem tega profesionalnega pristopa in odnosa pri Ja, še najbolj pri tistih ključnih ljudeh. Ne, to je najbolj nekako. Sej se stvari spreminjajo, je boljše, kot je bilo. Ampak, lejte, zdaj smo 25 let stari. Te stare demokracije, ko jih opazuješ, še tam stvari niso čisto v redu. Ja. Tako da mi mogoče rabimo zdaj še malo več volje rabimo, ne, zato da bi kakšne stvari uredili. Ne vem. Mogoče več tistih ljudi, ki ne prisegajo na reševanje konfliktov na silo, ampak z dogovorom. Ne? Ampak ponavadi morajo biti vsi taki. Ne? Ja, Če je vmesen sam konflikt, lahko dejansko vse sesuje. In je škoda, ne? In je škoda, ker najbolj recimo, ker pač nas zanima, mene osebno tudi, da bi čim hitreje postavili pogoje, ki bi bili na nek način naklonjeni temu, da bi ljudje živeli zdravo. Ne, da bi jih spodbujali k temu, da tiste, ki bi se za to odločili, da bi imeli tudi možnost za to. In me najbolj na nek način boli to, ker vidim, kako čas teče in zamudimo eno leto in zamudimo drugo leto in tako nam generacije od grejo stran, ki nimajo v bistvu te možnosti in tega mi je najbolj žal. Ne? Se pravi, namreč, tega časa. Vi veste, da bi jih lahko imeli. Ne? Ja, to je to. To je za vas verjetno, za vas osebno še težje, kot za nas, ki pravzaprav te problematike ne poznamo in se srečaš samo takrat, kadar potrebuješ neko uslugo, recimo zdravniško. Mi pa vemo, kaj to pomeni, recimo čez 20-30 let, ko se bodo te posledice sedanjega načina življenja začele kazati. Ne, to, ljudje pač to ne gledajo v tem trenutku tako. Ne. Mi pač to vidimo. Ne, tako da. Kaj pa pet vaših dobrih lastnosti? To je pa še težje, kot tudi naprej, ko ste me vprašala. Ne vem, jaz sem pol tudi, vse gledalci tako vejo, da to vprašate. Ne? Ja. In da ste mi rekla, da ne razmislim o tem. Ampak v bistvu pol sem rekel neke lastnosti, koje mislim, so dobre, ne? Po moje tudi kdo drug misli, da so pa čist slabe in tako naprej, tako da, ne vem, vprašanje, če jih imam sploh pet, ampak recimo, kar se mi zdi, da je dobra lastnost, je ta, da sem na nek način naravnan k reševanju konfliktov, ali kaj? Ne vem, ali bi to bilo? Super, ali bi bilo ja, to? Seveda. Marsi kdo je naravnan k pripirom. Ja, ok. No, se pravi, to se mi zdi, da bi bila tudi lahko nekako, tudi za tiste, ki me namarajo tako zelo, da bi mogoče to prepoznal kot eno dobro lastnost. Ena lastnost, ki jo jaz recimo pri sebi zelo cenim, je tudi ta tolerantnost, ne? In odprtost do tistih, ko drugač mislijo. No, to je pač nekaj, kar tudi s časoma šele pridobiš. Ne? Jaz ne vem, če sem bil zmeri tak, a veste, včasih tudi pol pozabiš, ne? Če sem imel kakšne take, recimo, ekscese. Ampak zdaj, recimo, z leti, ne, ko postaneš tudi malo bolj z distanco, lahko tudi stvari pogledaš, se mi zdi, da je to za eno tako družbeno skupnost zelo pomembna stvar, ne? Da v bistvu na nek način sprejemamo ljudi, kakršni so, da jih ne skušamo v bistvu oblikovati po svoji podobi ali pa siliti, da so taki, kot mi mislimo, da bi morali biti, ampak jih enostavno sprejmeš in skušaš pač te njihove lastnosti potem tudi uporabiti kot na nek način za
razvoj, tudi moj razvoj, ne, najbolj recimo čislam ali pa ne vem, imam veliko od tega, če delaš recimo v enem takem timu, kjer so različni poklici, mogoče tudi ljudje iz različnih področij, ne, iz različnih resorjev, ker oni imajo neko svoje znanje, neke izkušnje, jaz imam svoje, mi to potem izmenimo, kar naenkrat se ti obzorje razširi. Ne. To je recimo ena, dobro, ampak to je zdaj, ne vem, je to zdaj kakšna dobra lastnost. To, kar bi mogoče še štel jaz tudi kot dobro lastnost, je to, da sem zelo dosleden v tem smislu. Se pravi, ne to, da bi zdaj ustrajal recimo na nečem, to sploh ne. Mislim, jaz, če dobim argumente, ki so boljši od mojih, nemam nobenih težav, stopiti nazaj in reči, glej, imaš prav, tu nimam težav. Pač moja sama podoba ni tako šipka, da bi zdaj moral, ne vem, ustrajati na tem. Ne? Cilo, ne? Tako da, ja, glej, če imaš ti prav in se znal to mi prepričati, hvala ti, ne, v redu, gremo drugače. Pa tudi, veste, z leti, mislim, s časom, ko se človek razvija, tudi ene stvari, ki so ti včasih se zdele tako, jih potem vidiš drugače. Ne? In zdaj, da bi kar ustrajal nedogled za to, da, sam za to, da boš načel, ne, ja. Ne, takih načel ne rabim. Ne? Ampak doslednost, ne, se pravi, če smo se za nekaj dogovorili, disciplina, delovnost, ne vem, sprejemati kritiko za to, da iz tega pobereš, kaj lahko boljš narediš, ne, zato da bi bil boljši. Najbolj... Imava že sedem, še kakšno. Že toliko imava, ja, jaz sem čist super. Ne, hotel sem sam še reči, da to mogoče niti ne tako dobra lastnost, ampak jo imam pa kar rad, da sem sposoben razviti veliko empatije do soljudi. Ne? Kar me seveda včasih tudi obremenuje, mene osebno, ampak ker pa pri drugih marsikdaj to pogrešam, ne vem, se mi zdi, da bi to lahko bila ena. Jaz bi rad imel tega človeka, pač ob sebi, ki ima to sposobnost. Najbrž vas imajo ravno zaradi te empatije, o kateri zdaj le govorite, študentje radi. Vaše pedagoško delo je sigurno pomembno. Namreč, glejte, toliko znanja pridobiti, toliko truda vložiti, potem pa, da to, če uporabim izraz, gre s tabo v grob, to je vendar treba dati naprej. In vi dajete naprej. Na več koncev. Ja, jaz imam veliko veselje z učenjem nasploh, se pravi, ne samo študenti, tudi svoje sodelavce, vse učim, tako otroke. To je mogoče ne tako dobra lastnost, ampak ja, študenti je tako, ne, jaz mislim, da študenti vedo, ne, da mi veliko pomenijo, ne, se pravi, to je tisto, kar se mi zdi, da je v tem odnosu zelo pomembno, da se počutijo študenti kot recimo osebe, ki so sprejete, ki jih učitelj tudi spoštuje, kot bodoče kolege, strokovnjake in tako naprej. In mi je pomembno to, da tisto, kar imam na nek način za sporočiti, da tudi veliko tega ali pa čim več tega odnese. Jaz pazim, da jih ne morim s kakšnimi podatki, ki se kar naprej spreminjajo, ampak mi je bolj pomembno to, da zgradimo nek odnos med sebojni, zaupanja, tudi spoštovanja in ob tej priložnosti potem jim skušam tudi te izkušnje, ki ste jih omenila, ali pa te moje izkušnje porabim za to, da jim skušam na nek način pomagati, da razvijajo do področja javnega zdravja, do posameznih vsebin nek pozitiven odnos. Ker sploh, če gre za kolege zdravnike, ne, ki večinoma ne bodo delali na področju javnega zdravja, če pa bodo, se bodo itak v okviru same specializacije še srečali s tem. Mi je najbolj pomembno, da imajo en vtis, da obstaja tu neko področje, da so tu ljudje, ki imajo svoje specifične strokovne naloge, ki so namenjene temu, da pomagajo ljudem, da bi ostali čim dlje zdravi. Se pravi, gre za neko zelo pozitivno aktivnost, ki je prav, da recimo ostali kolegi iz drugih medicinskih strok poznajo v grobem in spoštujejo. Ne? Da vejo, mislim, imamo dva stebra,
Eni so tisti, ki skrbijo za boljše zdravje, drugi so tisti, ki skrbijo za pozdravi, za to, da pozdravimo bolnike. Se pravi, to je oboje izjemnega pomena. Tako da, ja, jaz ne vem, jaz mislim, študenti v glavnem vejo, da sem precej strok, ne? Torej, tu ja, neke stvari pa če treba vedeti, ne? Dosleden, pravičen, odziven, to se trudim biti zaradi tega, ker jaz črpam moj ideal, ne, učitelja iz mojih slabih izkušenj. Ne, se pravi, želim pač tisto, kar sem jaz imel slabe izkušnje, narediti drugače. Tako da, nekateri so zadovoljni, no, niso pa verjetno vsi. Poglejte, vaje niste pa tudi nekaj polen pod noge dobiti, kaj ne? Namreč, koliko petkrat ste že kandidirali, da bi postali direktor Nacionalnega inštituta za javno zdravje. Zdaj vam preostajata še 2 leti v tem mandatu. Ja. Ste dosegli tisto, kar ste si želeli ali pa vsaj približno dosegli? Ja, na vsak način. Glejte, jaz sem takrat, ko sem začel kandidirati za direktorja takratnega inštituta za varovanje zdravja, ki je zdaj pač nek ni je zdaj nek naslednik tega. Ja, jaz sem predvsem zato, ker sem imel svoje ideje, kako bi stvari morali drugače zapeljati in nisem imel dovolj vpliva, da bi usmeril to v pravo smer, ne, tako kot pač, zdaj, jaz če ne bi učil, ne, če jaz ne bi učil, če me ne bi to sililo v to, da sem bil ves čas spremljal, kako se stroka razvija in tako naprej, mogoče sploh ne bi bil tako posilen, ne. Tako sem pa jaz skozi to, ker pač če učiš, moraš vse pol tudi slediti, vedeti, ne, moraš slediti in znati in sem videl, kam gre stroka, kje smo mi, ko sem to primerjal med seboj, nisem bil zadovoljen in sem nekaj uredil, potem pač, ja, dajmo poskus, pa če bom jaz tam, bom pa mogoče to lahko, verjel sem, da bom preusmeril, no, to pač, to naivno zaupanje imam v sebi, ne, ker če ne, sploh ne moreš delati. Brez tega človek ne, moreš, ne dela korakov, ja, naprej, ne. No in sem pol, ja, poskušal, skoraj po moje enih 4-krat ali 5-krat, ne vem čisto točno. Ta prvič mi je bilo mogoče tudi, ja, gleda, sem bil tudi malo prezadet, ker sem vedel, da bi bil dober kandidat in tako naprej. Malo tudi poznal ozadje, zakaj nisem bil potem imenovan, ampak potem pa vzameš to tudi kot športa. Veste, pol pač ti kandidiraš, jaz sem kandidiral, jaz sem pokazal, sem pri volji te stvari spremeniti. Ena stvar, ki ti je pa potem to da, je pa to, da imaš vedno možnost vzeti besedo. Rečeš, gled, ja, ker jaz sem to poskusil, jaz sem se dal na voljo, ne? Če me niste vzeli, pa me boste pa zdaj poslušali, kaj imam zapovedati, ne? In če pa ti si na nek način ves čas v zadju, pa skozi nekaj jamraš, pa bo tiho takrat, ko recimo en drug se nekaj trudi, da bi nekaj naredil, ne? Jaz pač sem, ja, sem dal takrat, sem kandidiral in zato tudi, ja, sem zmeraj lahko imel odkrito besedo, ne? In to je najbolj pomembno. Veste, da ti lahko odkrito govoriš, da se ti ni treba prenarejati, skrivati ali karkoli. In ja, potem je pa tako naneslo, da je pa minister Gantar v bistvu presodil, da za to novo institucijo, ne, ki je bila združena iz teh 10 oziroma 9 regionalnih inštitut, zavoda za zdravstveno varstvo in nacionalnega nivoja, v 2 inštitucije smo se razdelili, ne, se pravi Nacionalni inštitut za javno zdravje, pa Nacionalni laboratorij za zdravje, okolje in hrano, ki ima sedež v Mariboru, da bi pač jaz bil primeren vršilec dolžnosti v tej fazi, ko se je ta proces združevanja in razdruževanja dogajal. In jaz moram reči, da to je bil najbolj primeren trenutek za recimo to, da sem prevzel vodenje, kaj ti tu, veste, v nekem obstoječem sistemu zelo težko stvari spremeniš. Ne? Tu pa ste vendarle urali ledino. Tu pa je zdaj v bistvu vse na novo postavljamo. Ne? In seveda tu največ priložnosti, da tisto, kar verjamem, skušam sodelavce prepričati in da skupaj potem gremo v novo smer in vam odkrito povem, da nisem nezadovoljen. Jaz sem sicer pričakoval, da
bojo stvari tekle malce hitreje. To je pač se pravi, človek je vedno malo naiven. Ampak potem mi je vse eno bilo jasno, da so to v bistvu procesi, ki jih je treba spremeniti, da so to ljudje, ki se morajo na novo prilagajati in da to ne gre od danes do jutri. In tako da sem se naučil biti zadovoljen z malimi uspehi in ti grejo v pravo smer. Tako da jaz upam, da če mi bojo dovolili, da mandat dokončam, to namero imam, zdravje tudi upam, da bo. Potem mislim, da bo to že tako utirjeno, da bo tudi potem šlo v pravo smer. No? In tako da zaenkrat nimam namena to prav dolgo lečiti. Profesor Eržen, hvala lepa, da ste bili z nami. Hvala lepa, da ste nam tudi osvetlili ne samo sebe in svoje delovanje, ampak da malo bolj razumemo, kaj dejansko javno zdravje pomeni in kako pomembno je. In seveda, še naprej, morda vam zaželim z malo večjimi koraki. Najlepša hvala. Hvala za priložnost. Lahko noč in spoštovane gospe, dragi gospodje, hvala, da ste bili v naši dobri družbi in seveda vidimo se spet čez mesec dni. Do takrat pa malo poglejte okoli sebe. Javno zdravje je zelo pomembno in marsikaj znotraj tega javnega zdravja bi veljalo razmisliti, tako kot je rekel naš sogovornik, najbrž predvsem o cepljenju. Lepo se imejte, lahko noč.